Če ne drugega, se vsaj malo mrzle gore vidi. Tako ga ponovadi. Živjo, živjo, Peter z vami in dobrodošli v novi dogodivščini na kanalu V naravo. Nahajam se v Kamniški Bistrci, tukaj za mano je spodnje izhodišče za Kamniško sedlo in gremo na Kamniško sedlo. Z mano so še Ivo, Nijas pa Gregor. Oni so se odločili pa so se na Jermanco zapeljali, tako da bojo tam štartali. Jaz pa sle, spotoma ne bi jih ujel, pa nadaljujemo do Kamniškega sedla, kjer je še sneg in bo ful lušten dan, ne bi bil lep, tako da bo svabno zraven. Gremo. Tole izhodišče pri izviru Kamniške Bistrce sem do zdaj v mojih videih koristil vsaj že štirikrat, petkrat. Ampak sem razmišljal, sem gor sem šel pa samo enkrat in to na turi, ko sem šel na planjavo. Prav do Kamniškega sedla pa še nisem posnel videa in tudi do Kamniškega sedla sploh še nisem šel tle gor med snemanji. Tako da bo tole ena nova tura spet, česar se veselim, pa upam, da tudi vi. Ja, pa še to, pozabil sem povedati, ker je tudi z nama, se pravi Kužika od Ivota, znam te presenečeni, pa od štarta se kar lepo uspne, tako da se hitro ugrejete. Par metrov spusti imamo še takle naraven bivak. Te skali, ki je taka, ki bi bila zbetonirana skup, se reče pa morena. Sej sem že ene parkrat v filmčkih rekel, to ne bi bilo ostank ledenika. Neverjetno, ko je nekdo tele skale sem od spravil. Neč, gremo naprej. Evo prihajam na cesto in če se ne motam, nisem še nikoli bil na Jermanci, pa nikoli tam štartam, ampak če se ne motam, tam je malo višji, da je parkirišče in da so vstav delil ekipe, da je tlele štartu. Zdaj pa pičimo naprej gor. Hotel sem še reči, zahvaliti se moram Saši Boštjanu, ki sem je posodila kamerco, ki je moja v prejšnjem videu, ki sem dal desno gor. Se je poškodovala in jo moram na servis nest, tako da zdaj imam rezervno kamerco. Hvala Saša Boštjan od Mikrozelenja Šebenik. Če radi rastlince gojite ali pa jih jete, te mehne rastlince Mikrozelenje pa kaličke, pejte na mikrozelenje.si. Tole pogled nazaj proti Kompoteli, pa še ostali vrhovi v okolici.
No, tale del malo železnice, od Vlečence naprej, zna biti pa, kadar je sneg, zelo zafrknen. Če tle dol sneg preleti, tukaj le tole potko zalije in potem je direkt dol. In če je sneg trd, pa zbit, pa vi nimate deres, potem je tukaj čez kar zahtevno prideti, oziroma tudi nevarno. Kakšna veličastna klopca. Tukaj pri telih tablah se pa desno odcepi tale spodna potka, nemarkirana pot, na planjavo oziroma na srebrno sedlo. Pa ne vem, ko se že te poti reče, v glavnem, tukaj se odcep. Mi pa gor nadaljujemo. In tukaj, tudi to pot, sem šel, ko sem šel na planjavo, bom desno gor dal. Ful je pa pot. Evo jih, borce. Evo, zdaj pa lahko pozdravite še Ivota, Nija za Gregorja. Tukaj je lahko vodo natankate, drugač pa, kadar je veliko snega, pa zna tlele zbrane, plaz dol prnoret, pa glih, tle nekje ob poti se ustavno. Evo, Ivo prav, da je tlele zaslužena pauza. Tukaj od pastircev bomo pa kmalo ven z gozda prišli, pa zagledali naš cilj. Seveda, ko pridemo ven z gozda, se pa začnejo tudi pogledi odpirati nazaj. Tole naravnost, čisto daljavi, ne vem, če se bo videl, je snežnik, pa Ljubljanska kotlina v megli. Tako, ko greš po takelem gor, zelo pomaga, če nisi prav zelo pozen. Tole sonce ne zmehča. Pa fej se tudi, če imaš palce, pa te velike obročke. Evo, še malo pa sed. Nija, s kakšni so tvoje občutki? Se bližamo v vrhu. Vrde, da je. Tamle dol Ivo. Nija, spa Grega. Še malo imamo dogor. Je pa pihlet začel. Prelep pogled na brano. Pa na prehojeno pot. Vse je Ljubljanski kotov. Ne gledaj to na to, ali je megla ali ni. Kočo zagledamo še le tik pred zdajci. Dobrodošli pri koči na Kamniškem sedlu. Zdaj pa počakam še ostale borce, pa gremo še do vrha sedla. Evo, velenjska knapa sta tudi prišla.
Evo ga, pa še ta zadnji borc preletel. Bravo, Ivo. Ja. Drugače pa tlele gor se lahko, pa zdaj se bomo na kameri pogledali, če se vidimo. Evo, slika. Ni nas na kameri. Ampak smo pa, evo. Gremo še na vrh selfi narest. Če ne drugega, se saj malo mrzle gore vid. Pa v... Pa ne ukrešal. Evo ga, selfi z vrha. S mislijo na Aleša pa Danilota. Ja. Ki sta danes doma ostala. Sicer nimamo sreče, ker je najlepšo svetlo v Sloveniji je danes skrilo vse svoje lepote, ampak lej, rekreacija pa je. Bo mogel še do še enkrat iti. Ja. To je to, gremo dole, ne? Ja, gremo še zimsko sobo pogledat. Glede na to, koliko je koča fantastično lepa, je tole zelo... Bogo, ampak za zavet je eno. Spal pa glih ne bi tle. Pa gremo počas pod meglo. Pa se pa takole zelo na hitrco malo po svet, pa spet nazaj zapre. Dele smo Vladko pa Anico srečali, ker ste malo bolj sremežljivi. Evo, oddeleč, ju lahko posnavim bliz pa ne, no. Tudi spremljate kanal. Hvala vam. Spustili smo se 50 metrov, pa je takole lepo, evo. Tako kot ponovat, ko gremo mi dol, se sedlo razkadi, oziroma se vrh razkadi. Smo se prej pogovarjali, da ko bomo prišli semle dol, da bo pa gor se je razkadila, ne, sem rekel, da ni šans. In evo ga, motil sem se. Škoda. Malo slačenja, oziroma si zubanje ga imaš. Ivo je tako opazil, da se tam že naprej že avto svetlika. Evo ga, tukaj lepa skrenemo proti avtu. Pred zaključkom pa še malo panorame. Evo nas, borce, nazaj v dolini. Smo šli še malo pomodrovat, zašli za men lokalček. Kaj bi povedali? Kako je bilo? Noč, mislim, za športa ti je bilo vredo, ne? Tako da smo se malo kondicijo nabrali. Vreme nas je malo zajebalo, drugače bilo pa vredo. Smo imeli super razgled. Ja, dobro, je bilo lepše vreme. Rekreacija je bila pa super. Ja, super je bilo tudi, ker smo bili dosti zgodni, da se ni sneg ne vem kaj prederil. Smo šli v bistvu gor po stopnicah. To. Še kaj. Neč. Mi smo se super imeli, upam, da tudi vi, da ste skoristili dan. Hvala, ker ste ostali z nami do konca. Pa imajte lep dan še naprej. Čau. Čau. Prečno.